Odkrijte močin lepoto vaše kože skrito v edinstveni formuli gela Cell One. Čarobna kombinacija aktivnih sestavin polžjega izvlečka deluje blagodejno in dokazano izboljšuje videz kože z mozolji, madeži, brazgotinami, strijami in zamašenimi porami že v 4 tednih. Popolna rešitev za lepo kožo vseh generacij. Cell One 100% iz Švice je na voljo v drogerijah Miller.